Če se starejši prebivalci zaskrbljeno spominjajo silovitega izbruha vulkana leta 1963, ko je umrlo več kot 1000 ljudi, pa nekateri turisti izbruh vulkana vidijo predvsem kot atrakcijo. I'm not afraid. At the opposite, I am really excited about the volcano, and because I am a photographer, so maybe I can take pictures from the volcano. Toda oblasti opozarjajo, da je vulkan še kako aktiven. Pod vulkanom so namreč še vedno nakopičene ogromne količine lave, ki išče pot na površje. Dan sampai saat ini aktivitas erupsi masih terus berlangsung gitu. Walaupun sinyal tremor itu rendah, tapi misalnya sekarang kan masih tinggi ya. Walaupun saat dia kondisi rendah, misalnya dalam 1 atau 3 mili, tapi kita masih tetap mengamati adanya emisi abu ke udara gitu. Artinya erupsi ini berlangsung relatif menerus dan kalau melihat dari data satelit kita lihat bahwa pertumbuhan lava di dalam kawah Gunung Agung ini masih terus berlangsung. Strokovnjaki zaenkrat ne želijo napovedovati, do kako silovitega izbruha bi lahko prišlo. Jasno je le, da bo do erupcije skoraj zagotovo prišlo. Until today shows that the volcano will still have big possibility to have an eruption. What size of the eruption we could not predict, but we could say that it is very likely that we will have more eruptions in the future. So we will keep monitor our data, and we hope that the volcano will give us signals to help us estimate the potential hazard caused by the eruptions. Območje v neposrednji okolici vulkana je na debelo prekrito z vulkanskim pepelom, ki ga je vulkan izbruhnil v nedeljo. Zaradi tega so bili odpovedani številni letalski leti iz bližnjega letališča. Včeraj, ko je veter obrnil smer in vulkanski prah ni več ogrožal letal, so letališče znova odprli in 1000 potnikom omogočili, da se končno vrnejo domov. Kementerian Perhubungan dan otoritas bandara agar betul-betul memperhatikan keselamatan penerbangan. Ini penting sekali. Dampak abu dari Gunung Agung ini sangat membahayakan penerbangan dan tentu saja keselamatan penumpang. Oblasti sicer še sporočajo, da je poziv k evakuaciji doslej upoštevalo le okoli 43 000 ljudi. Na ogroženem območju jih živi vsaj še enkrat toliko.